Lepo pozdravljeni v današnji epizodi s podcasta Zevo. Danes sta z mano Mateja in Ana, NLP trenerki, sicer pa soustanoviteljici Top Mind Journey. In če sem čisto iskrena, vam lahko na kratko rečem, da se bomo danes pogovarjali o NLP-ju. Ja, ampak ne o tistem, kar ste zdaj le najprej pomislili. Marsikaj drugega bomo danes odpirali, kar se tiče različnih tem. Povabila pa sem ju v prvi vrsti zaradi tega, ker sta Mateja in Ana čudovit prikaz tega, kako posel lahko združimo s prijateljstvom. In to brez, če rečem po domače, fovšarije. Lep pozdrav! Kako je pot? Živijo, dobrodošli. Zdrav. Živijo. Zelo sem vesela, da boste danes povedali točno to, kar sem zdaj v uvodu namignila, kako dejansko lahko prijateljstvo vozi slalom tudi v poslu, kako se kljub temu, da je treba kdaj povedati, da imaš drugačno mnenje, da se v kakšnih stvareh ne strinjata, da lahko ohranjata to dobro energijo med vama. Ampak predno pridemo čisto do tja, kdo sta Mateja in Ana? Ko sem se pogledala, Kjera bo? Mateja, kar začni. Mateja, kdo je Mateja? Mateja je mama, Mateja je partnerica, Mateja je NLP trenerka in ta Mateja, ki je danes tukaj, je druga Mateja kot tista, ki je bila 10 let, ki sem jo poznala in imela 10 let nazaj in zato mogoče tudi ta journey, v bistvu ponos, rast, spremembe, velike spremembe v življenju, da sem danes tukaj in da lahko delam to, kar imam najraje in da to delam z njo. Brez fovšije, brez fovšarije, brez primerjave. Te je zdaj tako lepo povedala, da zdaj pa fovšija, zdaj pa boljša. Jaz bi pa sebe predstavljala tako, da je mene vedno ful stvari zanimalo in da se mi zdi, da je v življenju potrebna radovednost, da je v življenju potreba, da te stvari zanimajo in da vidiš, da se vse da drugače, da če ne gre, gre lahko po drugi poti in da ne glede na to, da sem delala in v marketingu, in tudi v medijih, in na strani naročnika, ampak vedno je pa komunikacija, vedno so pa odnosi, vedno je pa nekaj, kar te tako dela, ne, vsakega je posameznika, ampak vedno so pa zadnji neki procesi, ki tečejo. In mene je vedno stvari zanimalo in jaz sem tako postavila vedno 100.000 pod vprašanj, kako pa je to, zakaj pa tako, ne, in se mi zdi, da s tem ful stvari izveš in pa se pa včasih obrneš vase, pa tako, kaj pa so vprašanja zame? Kaj pa jaz pol to hočem, ne? Če mene ful stvari zanima v drugih, tako, kako pa greš raziskovati sebe. In cela ta pot, ne, iz enega foha, po domač povedan, v drugega, v to, kako deluje kako to lahko izkoriščaš, kako lahko s tem drugim pomagaš, da oni sami dobijo neke uvide, tako, ali radovednost o sebi in kako lahko to spremenim. In še zdaj neizmerno hvaležna osebi, ki nas je združila, oziroma ki naj jo je združila, ker so delali za isto osebo, ampak se pol vidi tako, mi da bi pa to drugače, mi da bi pa tako skupaj. In tako, kaj pa če ker bi? Pa se prej sploh poznali nisva. K temu še pridemo mečkeno kasneje, kako je, ko za nekoga delaš, zbereš pogum in rečeš, grem na svoje, bom drugače. Na začetku sem rekla, v NLP-ju se bomo danes vseeno mečkeno pogovarjale, seveda ne o neznanih letečih predmetih, ampak o, kako bi opisali vidve, evo najprej, kaj je NLP? Zame je NLP en tak škatla z orodjem, ki ti prav pride, ko hočeš kaj pošraufati. In je fajn vedeti, katero orodje je za kaj. Tako, zakaj rabiš kladu, zakaj rabiš šraufan cigar, zakaj rabiš žago, če je treba. Ampak tako, tukaj je nabor orodja, ki ga imaš, in tukaj je znanje, kako to orodje uporabljati. Potem je pa še taka fajn brca urit, tako da to, ko se učiš to v skupini, da pač se motiviraš, da to dejansko uporabljaš. In je pač nabor orodij, je praktična psihologija, je nekaj, kako naš deluje, kako uporabljamo jezik, kako to sprogramiramo za to,
da je v bistvu nam lažje in ljudem okrog nas lažje z nami in mi lažje z drugimi. Neurolingvistično programiranje, ne, deliva vse, kar je fajn in moraš upeljati v svoje življenje, smo dali tudi napis, zato ker se mi zdi, da dejansko je to ena tudi zelo lepa prispodoba vajnega dela, pa hkrati tega, kaj NLP je. Zelo všeč mi je ta prispodoba, ki si jo zdaj uporablja orodje, ne, dejansko mogoče res kot ene taka navodila za uporabo, kot eni receptki, kako v kakšnih situacijah lahko odreagiramo, da bi bilo kaj drugače. Ali mislite, da je NLP nekaj, kar bi dejansko bilo fino, da bi vsaj osnove poznal čisto vsak? Ja, in jaz sem zelo vesela, da imava programe, na katere se vpisuje vedno več, bom rekla, vzgojiteljev, učiteljev, ker cilj je pripeljati v bistvu to znanje v šole. Tako, vsaj nama. Zakaj? Ker na tem svetu nismo sami, ves čas komuniciramo, ves čas smo v odnosih. Super je prepoznavati, v čem sem dobra, v čem se lahko izboljšam, katere navade me motijo, ker jih lahko spremenim, ne? Ker so orodja, pa niso zahtevna, niso zakomplicirana, se da spremeniti. Torej, kako te recepte, ker si zelo dobro rekla, kako te recepte mečkam popraviti, kakšno sestavino zamenjati, ne vem, v postopku zamenjati mogoče korake, kaj lahko naredim drugače, da bom jutri še boljša verzija sebe. Če se primerjam z včeraj. Katera je tista, recimo, če smo zdaj konkretne, zato ker verjamem, da zdaj verjetno kdo, ki posluša in gleda, si misli, ok, to je zdaj vse tako malo na splošno, kjer je recimo 3 stvari bi lahko naštele, da če jih nekdo zdaj le sliši, ima možnost, da bo že jutri kaj delal drugače, ali pa vsaj 2 recimo. Kakšna je kakšna takšna stvar, na katero najprej zdaj le pomislite, da mu bo jutri lahko že lažje? Ena stvar je, da imamo vsi določene sprožilce, ki nas vržejo iz tira. Ne? Že vidimo sodelavca, ki stopi skozi vrata in si že kar malo nervozen, pa niti še dobro jutro ni rekel. In je tehnika, kako to zrušiti. Se pravi, ne da si pol, da ga objemaš, ki pride, ne? Ampak da to daš na nevtralo in te ne gane. Se pravi, pa ne bo to oseba, ne bo to neka stvar, ne bo to neka situacija, ki te vedno spravi v neko neprijetno čustveno stanje in ti imaš orodje, kako to lahko relativno res je enostavno, pol, ko veš principe, tako zrihteš lahko takole. In sem imela lih udeležencev, ki rekajo, ko jaz norim, ko mi otroci rečejo, sej bom. Reka, jaz, ko slišam besede, sej bom, me naredi, da sem že v obratih. In potem smo delali to tehniko in tako naslednjič, no in kako je zdaj ta sej bom? Prav, jaz ne vem, ali so otroci nehali to govoriti, pa ima 3, ali so nehali kar čudežno to govoriti čez noč, ampak mene to res ne moti. Jaz tega zdaj sploh več ne slišim. Ampak zmotno je prepričanje, da si slučajno ne bo kdo zdaj to posploševal, da to pomeni, da zdaj pa ona se odločila, zdaj me to ne bo več motilo, je prišla domov in se je to še 2-krat povedala in to zdaj čudežno deluje. Tok simpel pa tudi ni, ne? Ni tako, je tehnika, se pravi, so določeni prijemi, ampak pol, ko jo znaš, je tako, a samo to je bilo treba, ko dejnete me hecati. Tako. In res je bilo tako, taka ful stvar. Meni je bilo tako, ja, in tudi jaz sem imela zelo, na svoji izkušnji imam isto. Tudi je bila določena beseda, ki je bilo. In pa pokrat enkrat tako, to mene sploh več ne moti. Oziroma sploh ne veš, ker jo ne slišiš več, ker ni več ta sprožilc. Jaz, če izhajam iz sebe, ker meni je bil NLP v bistvu odločitev, kako je neurolingvistično programiranje prišlo v moje življenje, bilo to, da sem imela eno obdobje, ko sem iskala najboljšo rešitev zase in sem želela sama nekaj spremeniti, ker sem pač človek, ker potrebujem orodja. Ja? Potrebujem sama neko znanje, da lahko jutri naredim drugače. In ravno to me je prepričalo, v bistvu to je bilo moje vodilo. In jaz pravim, da NLP je bila moja najboljša terapija, na kateri sem kadarkoli bila. Tako, v narekovajih. 3 stvari pri meni, strahovi, prepričanja, pa v bistvu tudi ta, bom rekla, odgovornost do sebe in ko to rečem, mislim predvsem srečo. Prej sem živela, ogromno strahov je bilo, ker me je življenje tako pripeljalo, da me je bilo strah za otroke, strah smrti, strah, da ne bom kaj narobe naredila, strah, kaj bojo drugi rekli. Tako ogromno enih strahov, ki so začeli potem odpadati.
In tudi te fizični strahovi, ne vem, strah pred višino, 17 let sem se držala tav, ker nisem upala, ne vem, niti ne na letalo in tako naprej. Tudi ti fizični strahovi. Drugo, prepričanja, ne, bom rekla, zaradi vzgoje, zaradi odraščanja, zaradi nekih vzorcev je bila tista Mateja vedno želela ugajati, ne. Moram poskrbeti za druge, moram ugajati, moram narediti stvari, da bom sprejeta, da bom izpadla v dobri luči, ne, zelo ta people pleaser, ne, kakor mu rečemo. In sem imela s tem ogromno dela, ker v zadju so prepričanja, da moram biti taka, moram to narediti, moram to tako reči. Čeprav nisem tega vedno tako čutila, to ni bilo moje, tisto notranje vodilo, recimo, in je bilo s tem tudi ogromno dela. In potem, ko začnejo v bistvu odpadati, pa strahovi, pa skrbi, pa vidiš, kako delati s svojim umom, kako se začneš tudi notranje pogovarjati, tudi notranji monologi, kaj si rečeš, kako si rečeš, kdaj si rečeš, vidiš, da sem jaz tista, ki sem odgovorna za vse stvari, ki se meni v življenju zgodijo, da če meni nekaj ne gre, ne moram reči, ti si kriva ali pa to je bilo krivo, pač na meni je, očitno se je pri meni nekaj zataknilo, da stvari nisem speljala, nisem skomunicirala, nisem povedala, kaj si želim, kako si želim. Pa ne gre za to, da moram doseči, da forsiram zdaj svoje, ampak že če izrazim to, se stvar, pogovor lahko obrne drugače. Brez branja misli, ne, brez ugibanja, kaj nekdo želi, ampak pač, da se znam izraziti in da znam to povedati na prijazen način in na način, da sem razumljena in slišana. A je pravo razmišljanje, recimo, da to, kar sem prej rekla, da če nas nekdo danes posluša, je lahko že jutri drugačen, v smislu mu je lahko za kakšno stvar lažje. Pa da recimo smo bolj konkretne, je lahko ena od stvari tudi ta, da ne vem, če se zjutraj zbudi in zunaj dežuje in je slabo vreme in če smo čisto iskreni, vemo, kaj to lahko potegne za sabo, ne, malo več gneče na cesti, pa še mogoče ponedeljek, pa še kakšna megla, pa en kup enih obveznosti, že zjutraj, da v bistvu lahko že zjutraj spremenimo to negativno razmišljanje v pozitivno in se stvari majčkeno drugače začnejo dogajati, če se na tak način sami sabo začnejo pogovarjati. Sigurno. Ja. Zato je cela poanta, če tako pogledamo. Ne? Naš notranji svet se odraža na ven. Se pravi, če jaz mislim, ponedeljek, gužva, Ljubljana, ne, sam ne zdaj le pa parking. Ne, se jaz lahko zelo hitro zaciklam in pol mi gre na cesti lahko vse na živce. Pa sem zelo, ne vem, zaletava, pa bremzam, pa gas, pa se to pozna na vedenju. Če pa se rečem, a znam pa še pol ure del, da ne vem, poslušam podcast. In lahko se, ful dobro, zvem še kakšne informacije, vmes imam čas, ne vem, koga poklicati, ker itak prostoročno tam se stojim v gužvi, lahko se vse stvari že zmenam, je stvar lahko popolnoma drugačna. Ampak jaz se odločam, katera vrata bom odprla. Ta črna vrata danes bojo malo bolj pisana. Problem je, ker misli skozi ponavljamo iste. Če imamo 70,000 misli na dan, večinoma več kot 90% so vsak dan iste. In če smo mi v tem skozi črne vrata odpiramo, prvo malo pozabimo, da še druga obstajajo, da niso samo ena vrata. In tako, te so tudi še tukaj. Ok, dajmo probati. In večkrat, ko jih odpreš, bolj ta postane nova avtomatika, bolj so mi te vrata všeč. Tako da, kjer vrata hočemo odpirati? Ker vsaka vrata nas bojo pripeljala nekam drugam. Ja, to je v bistvu ta mentalni trening. To je tisto, kar je v meni, bom rekla, pognalo tako še večjo radovednost. Pač to iskanje, bom rekla, po katerih vzorcih delujem in kako jih lahko začnem spreminjati. In to že, ne vem, z nekim jutranjim treningom, če je tako, ne? Ker je ogromno tehnik od, ne vem, od sidranja do, ne vem, tudi satir smo že delali zjutraj. Se pravi, ogromno nekih tehnik, kako jaz lahko že zjutraj, bom rekla, nekako začrtam svojo tirnico, mentalno, čustveno tirnico za čez dan. Pa ne gre za to, da te ne more nič vršiti iz tira. Sej, ves čas imamo neke dražljaje, ne vem, stvari se dogajajo, življenje se dogaja, ja? Pa pride kdo, ki mogoče neki malo zruši tvoj ritem, ampak gre za to, a znam jaz takrat, ko je vihar okrog mene, ohraniti svojo mirnost.
In to je tisto, kar jaz, mislim, recimo, kar jaz pri sebi vidim razliko. Ker sem bila prej povsod in vse je treba urediti, zrihta takoj zdaj, panika, ves čas tista panika, zdaj pa vidim tudi v govoru se zaznavam, ne, velikrat mi kdo reče, da je malo hitrej, ampak ne moram, načrtno tako, ker sem se naučila umiriti in zadihati in sama sebe v bistvu postaviti. Da tudi takrat, ko je panika, da znam odreagirati mirno. Da nisi sama potem v paniki in da se ne spustiš sploh v bistvu noter. Ne? Ker ko se jaz spustim v paniko, ne, moje misli sprožijo, ne, pol ta panika, kaj bomo zdaj in tako delujem. In tako smo potem površni ali pa površni v komunikaciji, v vedenju, v sprejemanju odločitev, pri učenju, ne vem, otroci, tudi če je panika, se ne more učiti. Ne. In tako, kako se znati umiriti, time out, kaj lahko naredim, katera tehnika mi pride prav, da se znam umiriti, da se znam postaviti in potem gremo dalje. Ko sem se pripravljala na naš pogovor, sem majčkeno tudi brala po spletu kakšne, ne bom rekla ravno forume, ampak malo tako odzive ljudi. In seveda za ljudi, ki nikoli še niso ne spoznali NLP-ja, niti nič slišali o tem in tako naprej, sklepala sem, da so to takšni, no, zdaj sem jih jaz kar malo določila, ampak predvidevam, da so bili recimo, ne bom rekla očitki, ampak komentarji tudi v stilu, ja, ful dober, potem je pa tvoje življenje vse strukturirano, preden nekaj narediš, greš v knjigo noter, kera stran že, kera tehnika, takole moram narediti, ne, kakšen je pa to tudi življenje, da ga moram živeti točno po nekih navodilih, receptih in tako naprej. Kar mogoče razumem nek tak komentar za nekoga, ki morda ni še nikoli o tem nič slišal, ne, in to bi rada mogoče poudarila. Ne gre za to, da se potem pa v življenju res vse držiš, ne vem, nekih nujno zapovedanih tehnik in tako naprej, ampak ko jih znaš, ko jih parkrat, predvidevam, potreniraš, to postane tvoje življenje in to ni več, da ti iščeš tehnike in brskaš v glavi po knjigi, ampak iz tebe to pride ven in ne pride več tista stara Mateja pred 10 leti. Eva, ko si se učila voziti avto, pa si se usedla, prva ura. Ne? Grozna, ja. Kaj vse si takrat mogla razmišljati? 1001 stvar. Aha, ogledalo. Aha, pa še enega imamo, še tega moram gledati. Aha, pa ne, takrat bo hvala avtomatika, valjda smo vsi narod. Aha, prva, druga, sklopka gas, bremza. To je bilo toliko enih informacij naenkrat, da se ti v tistem trenutku, ko začneš, zdi, da to nikoli, tako, a kar na avtocestom šla enkrat, tako, niti slučajno. In v glavi imaš takrat toliko stvari, da če misliš, a toliko stvari moram naenkrat misliti, kako sploh ljudje vozijo po cesti, je fenomen. In isto je z vsakim znanjem, ki ga začnemo usvajati. Najprej si prva ura vožnje, ki je. In zraven imaš pa inštruktorja, ki ti govori, kaj moraš delati. In si zbegan, ampak vsako uro je lažje. In kaj rata? Rata avtomatizem. In mi vse delamo na avtomatiko. Mi mislimo, da ne, da smo tako zelo razumski, pristopimo vsem zadevam, ampak v resnici niti ne. Mi delamo na, ne, takole, aha, tole stisnem in to se odvije. Ampak to delamo zelo na nezavedni ravni. Mi smo ljudje nezavednih vzorcev. In ko želimo nekaj spreminjati, gremo prvo uro v avtošolo. Zdaj moram pa jaz malo drugače. In ko enkrat usvojiš ta malo drugače in to treniraš in vadiš in imaš x ur vožnje, pa se pa sam usedeš, pa greš. Zdaj verjetno nikoli več se ne usedeš v avto, pa rečeš, aha, kaj vse moram, ne? Čakaj, lista, ne, dole se znam, ne, da, aha, to sem. Mogoče samo takrat, ko manjka še nadomesten avto, veš, pa sem večkrat bolj nervozna, pa se spet tako, kaj že moram, ne. Ampak ja, razumem, zelo dobra prispodoba, ja. Takrat res smo imeli občutek, da to nikoli, mislim, tako kot se reka, a na avtocesto, ne, pa ja, pa nam šla. Se to pa ne moreš tako razmišljati. Ali pa kako bom pa vedela, kdaj moram dati v drugo, pa v tretjo, pa četrto, a to kar veš, ne? Kdo ti to pove? Ali avto reče, Eva, druga, predstavi. Ne, ampak v življenju je isto. Tako skozi smo v eni avtošoli. Zdaj pa kdaj ratamo toliko suvereni, da gre. In mislimo, da moramo že vse znati. Ne. A to pomeni, da se v avtu nikoli več ne zmotiš, da vedno vse špegle pogledaš. Ne. Tako vsem se zgodi, da je kakšen
Tole pa ni najboljši, ali pa rukneš avto, ali pa ne vem, enega spregledaš, tega lih rukana, zato se ga zasmeja. Javno povedano. In je tako, Sprožilec je bil, da ste videli, kaj je to. Ja, obrazna mimika se je spremenila. Ampak lih to je, se pravi, kako kljub temu, da se nam stvari še vedno zgodijo in pridejo v življenju preizkušnje, pridejo situacije, ne pomeni, da če bomo usvojili določeno znanje, tudi če je NLP, tudi če je karkoli drugega, da zdaj pa vedno. Zdaj pa moje življenje, jaz nimam nobenih izzivov več, mene nič več ne spravi iz tira. Jaz sem skozi v redu. Bodimo iskreni, ni to tako. Ampak imaš pa orodja prvič, kako se hitrejš, iti iz, ne vem, nekega obdobja, ki mogoče ni fajn, ali pa da sploh ne rata obdobje, da je to samo trenutek, ali pa je to samo en dan, ne pa mesece. In ravno to, kdaj jaz znam te tehnike uporabiti, kdaj vem, na koga se obrnem, kako mi lahko pomaga, tudi če nočem sama, ker vedno delaš v grupi, se imaš pol sošolce, ker ti, daj mi tole, ker točno veš, kaj rabaš, tako, da mi malo pomaga. Ampak veš, na koga se obrniti, veš, da imaš to v svoji škatli z orodjem, se tudi doma jo imamo, samo včasih rečemo, ne da se mi zdaj tam brskati za unem orodjem, da bom jaz kar to malo po svoje, pa se pol 2 ure matraš, pa rečeš, no, grem jaz vsem poln in bo sključ, da malo hitrejš. No, se mi zdi pa vseeno tako, da je zelo, bom rekla, fino za tiste, ki morda ne poznajo nič NLP-ja, ali pa zdaj v našem primeru je to NLP, lahko bi to bilo karkoli drugega, ki jaz rečem olajša življenje, ki ti pomaga, da lažje, lahkotnejše živiš. Vsak se mi zdi, da potem mogoče malo najde nekaj, kar ga bolj potegne, kar mu je bližje, a ne? Da je lahko za začetek že dovolj, da sami kaj o tem ali preberejo, ali pogledajo kakšne videosebine, ki jih je malo morje, en klik stran smo od teh informacij. Že s tem se mi zdi, da lahko posameznik naredi res ogromno, da ne ostane na tej isti točki, ker se mi zdi še vedno, to boste vidve sicer bolj vedeli, ampak še vedno se mi zdi, da sploh pri ženskah, da tam nekje okrog 50. leta, ko tudi mogoče že malo hormoni začnejo ponagajati in tako naprej, pridejo ženske v neko fazo ali prej, ko rečejo, jaz tako ne morem, ta življenje si jaz nisem tako zamislila, jaz tako nočem živeti in tako naprej. Ampak da je vse to skupaj mogoče že zelo predolg se tenstal in da takrat potem, ko to pride ven, pride zelo velikrat v takih oblikah, ki niso več tako zelo hitro rešljive. Ali so to potem totalna nezadovoljstva doma, ali so to v skrajnem primeru že kakšne depresije in tako. Da mogoče je fino že v obdobju, ko smo v redu, ko že mislimo, da smo mi, imamo pa vse pod kontrolo, pa itak, da nimamo, ne? Kakšno od teh stvari si prebrati, pogledati in tako naprej, zato da si malo že tudi delamo teren za pol kasneje. Super bi bilo, ne že takrat, ko smo v redu, ampak da bi to že prej znali, zato da ko pride do takih situacij, da znamo drugače odreagirati. Tudi ko hodijo v bistvu in delavnice, izobraževanja in tako naprej, ponavadi je tista točka, ki rečejo, zdaj pa dost imam, pač nekaj moram narediti. To se pravi, tako kot si rekla, da se tensta že nekaj časa. Zato je to, bom rekla, popotovanje. Sej, čisti iskreno. Zelo dobro znamo povedati prijateljci, kaj vse bi mogla narediti pa spremeniti, pa kaj narobe dela, ne? Ali pa, ne vem, sorodnici, mami, komorkoli, kaj najtežje narediti. Najtežje se je zazreti vase, pa reči, pišu, Mateja, tole bi bilo pa fajn, da spremeniš, ker s tem pa, ne vem, mogoče ljudi malo odrivaš stran od sebe, ne delaš čisto nič dobrega, ne sebi, ne drugim. To je najtežje delo. Začeti, bom rekla, pospravljati svojo hišo, če lahko tako rečem, brskati po teh stvarih. In velikokrat se odprejo stvari. Saj tudi pridejo, ne vem, tudi ko pridejo na terapijo, ne, ali pa na coachinge, pač pride zaradi ene stvari, ampak odpre se pa lahko Pandorina skrinjica. In ja, in to je super. Super. Mislim, meni se zdi to, da ne glede na to, koliko smo stari ali pa v kakšnem obdobju smo, tako, pač ne glede na to, na kateri točki svojega življenja smo, da si ti pripravljen vzeti volan v svoje roke, super. Ker jaz sem trdno prepričana in verjamem, in to tudi NLP v bistvu kot tak uči, da vse se zgodi z nekim dobrim namenom, oziroma delujemo vedno tako, kot mislimo, da je v tistem trenutku prav. Zato tudi se mi zdi, da je zelo nehvaležno ali pa strogo do sebe gledati, tako, zakaj sem to naredila, zakaj sem to rekla. Zato, ker v tistem trenutku je bilo to tisto, kar sem znala.
tisto, kar me je takrat vodilo, ni bil slab namen, moj namen ni bil slab, ampak tako kot sem znala, tako sem odreagirala. Ok, v redu, ni bilo, ne vem, primerno, ustrezno, vendar kaj jaz lahko zdaj naredim, oziroma kako ne pa to zdaj spremenim, naredim drugače, da se mi ta situacija ne ponovi. To je bistvo. Se prevečkrat potem ukvarjamo s tem, zakaj je to bilo tako, a ne? Zakaj sem točno tako, pa zakaj je bilo to treba, pa kaj se bo zdaj iz tega zgodilo. In potem lahko to premlevamo, pa je bila ena čisto brezvezna situacija in lahko premlevamo še 2-3 dni, en teden mogoče ali pa še več. Ampak se pa ne zgodi. Kakšno vprašanje je zakaj? Zakaj je problemsko vprašanje? Zakaj je vprašanje, ki nas drži v problemu in razglabljamo, zakaj je to, zakaj ni tega rekel, zakaj ni tega naredil? Ves čas sem v problemu. Se pravi, zakaj ni fino postavljati vprašanje? Zakaj je super vprašanje zase, ko sama sebe preizprašujem? Zakaj sem to rekla? Ko se sama s sabo pogovarjam, in razmišljam. Ja? V monologu, ja. V monologu, ja. Lahko je tudi glasen, nič narobe. Pa okolica pa ne. Za okolico zakaj? Se pravi, da pa postavljamo ta zakaj, ne vem, sodelavcem, doma, možu, a ni ponavadi skozi. Eva, zakaj si zdaj to rekla? To, ker me to zanima. Kakšen je bil zdaj tvoj odziv, zakaj si zdaj to rekla? Prva misel, ki ti je prišla. Malo si me šokirala zdaj. Ja, okay. Malo mi je bilo tako, zakaj zdaj ti mene sprašuješ? Zakaj zdaj ti mene sprašuješ? Ne? Se pravi, tako malo obramba. Hitro se nazaj potegnemo, hitro tako hočemo samo nekaj odgovoriti, zato, da bo čim prej mim. Ali da bo čim prej mim, ali tako ti mene zdaj napadaš. Jaz sem zdaj napadla s tem vprašanjem, zakaj in zdaj se jaz hočem malo braniti. In bom sam tako, in ne gremo iskati ta prave razloge mogoče. Sicer so zakaj se je to zgodilo. Kako pa to, da si to vprašala? Torej vprašanje na K potem predvidevam. Odlično. Kaj, kdaj, koliko, na kakšen način, kje, s kom, karkoli. Veliko lažje dobiš odgovor, ki nekaj pove. Zakaj je res tako prav? Ampak zdaj, ko v bistvu razmišljam, ta zakaj je zelo ključen pri otrocih, oziroma pač mogoče tudi pri najstnikih, ki jih bolj sprašuješ. Zakaj si pa to zdaj naredil, zakaj pa ne, ponavadi verjetno je pol res malo odpora nazaj. Mal? Ja. Spomnimo se, kako smo mi. Imamo reč v glavi. Kaj je mama prišla, a ta je prišel, in zakaj zdaj spet takole? Nismo bili tako, bomo pa zdaj razložili, kaj se meni v resnici dogaja. Pustimo primer, zato. Ampak to je spet povabilo k enemu treningu, da ko doma rečeš zakaj, recimo otroku, da si pozoren na to, kaj dobiš nazaj. Ali je nazaj zato, ali je upor, se zgodi, ne zgodi, ali pa pač otroci so zelo kreativni, najstniki sploh in ponudijo tudi odgovor, s katerim si čim prej zagotovijo mir, da bo mama nehala težiti, čistko. Ne dobim pa odgovora, ki v bistvu predstavi razlog, zakaj se nekaj ni zgodilo. In ko rečeš, kako pa to, da nisi naredil, da naloga še ni narejena, lahko izveš marsikaj. Od tega, da ne vem, sem prišel prepozno iz šole, pa sem bil utrujen, pa nisem imel še časa kosila pojesti. In potem, ko imam te razloge, jaz z drugačne točke nadaljujem najin pogovor. Kot če rečem, zakaj, pa se lahko hitro skregava. Enkrat sem pri vama na Instagramu opazila eno fotografijo, se mi zdi, ali pa je bil story, zdaj ne vem čisto točno. Se pravi, zdaj sva z Ano si nasproti in zdaj dam jaz tukaj le številko 6. In zame je to 6 in za Ano je to absolutno 9. In mi je tako bilo zanimivo, ker se vsi vemo. Sej mi vsi vemo, da če zdaj le res rečem nekaj, poglejmo, da bom jaz videla tako in ti boš videla tako in vsi vemo, da jaz današnji dež doživljam drugače, kot ga ti. To kao vsi vemo in se ne prepričujemo več v 6 pa 9. Kao. Ampak, ko pa pride do neke situacije, kjer pa jaz mislim, da imam pač malo bolj prav, kot imaš ti, pa pozabimo, da gre za čisto isto stvar, kot je ta 6-9. Takrat nam pa kar to malo odpove in jaz bom zdaj vso svojo silo uporabila, da te prepričam, konkretno zdaj, da je to 6 in ti mene kontra, da je 9. Ampak, ko imava številko, nam je to jasno, ko pa gre za nek primer iz življenja, pa je lahko čist brezvezen,
pa pozabimo, da je to enako kot primer s to številko. Tega je velika, ne? Kolikrat ne dovolimo, prav ne dovolimo, da imajo ljudje drugačno mnenje. Če pogledamo zdaj vse stvari, ki se dogajajo, ne, pa ne, so neka stališča na določeno temo, pa je nekdo za, pa je nekdo to proti, pa je nekdo tako, nekdo tisto. Govorimo o isti stvari, pa so mnenja lahko čist na drugem polu. Pa kakokrat samo to je takole in zagovarjamo svoje stališče, ne vzamemo si pa časa, da grem jaz do Mateje pa rečem, kako pa da ti tako misliš? Daj mi povej, mogoče pa jaz na ta način še nisem razmišljala. A pa jo povabim, ti razložim, kaj so razlogi, zakaj jaz mislim na ta način. Ker ne pomeni, da se mora pol na koncu strinjati, ampak čist drugače pa dobiš in nekomu bolj pustiš to, da tudi tvoj vidik je eden izmed vidikov. Ja, razne čas covida, referendum in tako naprej. To se mi zdi, da to so res tipični primeri, kjer sva dva sodelavca lahko v super odnosih, res odličnih, potem pa lahko pride recimo referendumsko vprašanje, kjer bova mimogrede delila svoje mnenje, kaj pač misliva in kako bova obkrožila na referendumu, in poglej ga zlomka kontra sva, ne razmišljava isto. Ja, in kako se zgodi kdaj, nehote, da na to osebo, ki ti je bila še 5 minut nazaj pred tem podatkom ful všeč in simpatična in vse je bilo super z njo, kar naenkrat, a ona tako res razmišlja. In potem ni več samo ona razmišlja drugače zaradi tega referenduma ali pa neke problematike. Ne, ona je zdaj čudna. Zdaj ona cela je čudna kar naenkrat, ne? To, kaj bi to rekel, da gre za neko posploševanje, ki se mi zdi, da je tudi kar zelo zakoreninjeno v nas. Jaz mislim, da pri teh stvareh, so v ozadju so vrednote, ne? Kaj kdo zagovarja, kaj se meni zdi zelo pomembno, kaj je meni tako vredno, pomembno, kako razmišljamo o tej stvari, ne? In ko se pogovarjamo o takih stvarih, ki so pomembne, ne vem, ali covid, referendumi, pač v končni fazi tudi doma, kako bomo vzgajali, kam bomo šli na dopust, ne vem, kam bomo šli žurat, kater film gremo pogledati, karkoli, ne. Ko zagovarjamo neko stališče, v bistvu zagovarjam svoje vrednote, tisto, kar se meni zdi, da je prav, da mi je pomembno in tako naprej. In ko to zagovarjam, takrat se vedno vklopijo čustva, ne? Vrednote so čustvene. Takrat bom jaz povedala, kako bo, ker to tako je, to tako branim z vsem, kar znam, imam, si mislim in tako naprej. In konflikti so super, če jih znamo nečustveno obremeniti, jaz pravim, ne? Čim mina neko različna mnenja, ko na to bom rekla obesim, grdo sem rekla, ampak ko to opremam s čustvi, takrat zna počti. Zato je toliko pomembna komunikacija, ne? Ker kaj je spoštovanje ali pa kaj je sreča? Ne? Ko zastaviš to vprašanje, kaj je sreča otrokom, dobiš toliko odgovorov, kot je otrok. Torej vsak, ne vem, pa srečo, pa referendum, pa biti proti, biti za karkoli, razume drugače. In je super raziskovati ozadje tega. Kako, zakaj tako, zakaj? Kako to misliš? Kaj te vodi? Kaj te je pripeljalo do tega, da si se tako opredelila, recimo? In ko začnemo raziskovati, prijazno raziskovati, pa se naučimo potem še komunicirati to, se pravim, tako na drugem terenu si drugače teče komunikacija, ker nisi v trku, ne? Tako da to se mi zdi ključno in vedno prej ali slej pridemo spet do komunikacije. Ja. Potem pa še opremo to, da damo nalepko, ti si taka, in ko nekomu damo nalepko, ti si tak, ne, ga ta nalepka ne samo nas spremlja, ker vedno vidimo to, njega pa tudi zaznamuje, njega pa tudi spremlja. Zato vedno govorimo, ko dajemo kritiko, ali pa pač sploh kritike, ko govorimo ljudem, kaj nam ni všeč, kaj je šlo narobe in tako naprej, komentiramo vedenje, komentiramo aktivnost. Ne pa njega. Ne pa nikoli pa ne, ti si tak. Ja? Ti si površna, ti si, ne vem, ti vedno vse pokvaraš, ti vedno vse zafrknaš, recimo. Ti si taka. Ja? Zdaj, ko to govoriš, sem se majčkeno zgrozila, zato ker
nedolgo časa nazaj sem bila v trgovini, kjer je za mano stala mama z 2 majhnima fantkoma in wow. Pa dajmo reči, da me ni, preplavilo v smislu, joj, kaj počne, ne vem, ne zmore drugače, mogoče je pa zdaj v neki stiski. Ne, prav nisem imela te empatije in tega sočutja, ker sem si prav rekla, pa kako lahko otrokoma govoriš, točno to je bilo, vse je bilo in z obema je bilo vse narobe in vse je bilo nasplošno, šlo se je pa za neki čist brezveznega, ampak ni komentirala tistega dejanja s tisto čokoladico, ki je padla na tla, ampak vedno si štorast in vedno ti gre vse narobe in to se mi zdi, da pri staršev, pač pri tem, da smo v vlogi starša, je to res ena stvar, ki, ne vem, daj ta probat malo dosež, da kakšne te tehnike v materinskih šolah, a veš, ker tam nas učijo, kako nohtke postriš. Eva je dala super idejo, naj gre to v vesolje. Ne, zato, ker zdaj tako razmišljamo, mislim, tiste nohtke bomo že znali postrišti, roko na srce. Pa spet, tako, da ne bomo obsojali tega, kar se dogaja po trgovinah, pa vse, kar vidimo, vendar, če nam tega nekdo ne predstavi, če nam tega nekdo ne pove, potem pač saj se ne zazreš vase. Saj ne veš. Pa na vzorcih smo. Pa še tako, tudi če veš, tudi jaz, ki recimo malo poznam vajin svet, pa poznam svet hipnoze, pa zelo dobro poznam svet komunikacije, še vedno, absolutno, se tudi nam in vama zgodi, da doma izrečemo nekaj, je pa res, da zaznamo. Da pa je mogoče ta razlika, da zaznamo in se potem probamo hitro malo nekaj popraviti, pa neki spalamudec, se ni bilo tako. Ni pa, da zdaj je pa naša komunikacija vedno perfektna in vedno v najboljših. To, kar potem kdaj kdo reče, kako pol, a one dve pa pol tako živita, da zdaj pa to vse perfekt in ni, še vedno so izzivi. In zdaj se bom pa mečken ravno zaradi tega vrnila na sam začetek, na vajno skupno pot, se pravi začetek tega, ko malo bo si osvežila usta, zato da bo tole lažje steklo. Zakaj? Zato, ker na začetku smo omenili, delali sta za istega človeka in potem si rekli, ključen je bil nek sprehod, imam to prav, na nekem hribe sta šli. Hrib je bil. A se še na Jošta, vsi Gorenci vejo, kako je Jošt nad Kranjem. Začel se je pa v bistvu že pred mal tem sprehodom. A sta obe Gorenki? Ja. Ampak jaz živim v Mariboru. Tako da, v bistvu so Gorenki relativno blizu, so doma na Gorenskem, ampak se nismo najprej poznale, pa čeprav so pa ugotili svoj isti letnik, pa tako. Ampak niso tudi na srednjo šolo, ker jaz nisem hodila na Gorensko v srednjo šolo in tako. In potem so zadela z istega človeka, obema naj bi bil ta svet NLP-ja fajn, tako mi ne bi pa malo tako, pa malo drugače, pa tako. In so bile dosti na telefonu, ker pač niso bile na isti lokaciji, tako dosti so se slišale. In potem je Mateja že bila NLP trener, jaz sem bila v procesu, da postanem NLP trener. In potem tako, pa malo tako, kaj pa če bi mi dve to mogoče nekaj skupaj, in potem so šli res na Jošta, ker sem bila jaz na Gorenskem. In potem sem imela tam take, švic pogovore, ker pač švicaš na poti gor. Ampak so bili tudi pogovori, ker so se mogli malo ustaviti in v bistvu tako so bile vprašanja, tako, kaj pa je tebi pomembno, če mi dve skupaj dela, kaj pa mi dve želiva dati vsem, ki bojo prišli oziroma izbrali naju. In to, kar se zdi tako, to je pa tako ful fajn vprašanje, je, vendar bi bile lahko mi dve čist na drugih poljih. Fajn je, če dobiš pol tudi približno enak odgovor, verjetno. Fajn je, ampak po drugi strani bi bilo pa fajn tudi, če ne bi, ker bi takoj vedle, da je boljš, da ne. In mogoče ne bi časa zaradi tega zgubljale, pa energijo, pa slabo voljo, pa ne vem kaj, zato ker v moji glavi bi mogli biti tako, v Matejini glavi bi mogli biti drugače, ampak nobena pa tega ne povedala. Zelo dobra, pričakovali. Zelo dobra iztočnica za tiste, ki morda so ta trenutek v kakršnikoli fazi povezovanj. Pa ne si bo to nov partner, pa ne si bo to poslovni partner, dajte mogoče res predno stopite v to neko vezo, navezo, pogodbeno zavezo, kakorkoli. Najprej se mogoče res o tem pogovorita, o teh vrednotah in kaj bi sploh mi dve si želeli ali pa bi si želela, ker včasih se mi zdi, da nas to
prijateljstvo, se pravi, da ste se tam spoznali, razvil se je nek odnos, fino ste se verjetno imeli vsakič, ko ste bili skupaj in tako, ne, da nas to malo zamegli. Zamegli v smislu, midve imava pa super ideje skupaj in tako naprej in potem razvijaš idejo, pozabiš pa na ta ključni del, ki pa je sam, kako se pa midve vidve čez, ne vem, 5 let, a bova imeli čez 5 let 1000 seminarjev za nama in full denarja, ali bova imeli pač to, kar si zdaj razložila. Robe, hvala. Koliko jaz danes v vesolje sporočam. Ne, ampak to, ne, se mi zdi, da mogoče, dobro, zdaj v tem poslovnem svetu, kjer so seveda resne pogodbe, jaz verjamem, da tam so tudi business coachi v zadnji, ki to vse poskrbijo za to, ampak govorimo več o teh majhnih stvareh, ko ne vem, 2 prijateljci bi pa se šli nekaj svojega, pa dej greva malo probat, se imava vedno skupaj ful dober, pa se bo šlo, ne, pol pa hiter lahko v določenem času pride do, samo ona je pa takšna, pa ta je pa takšna in tako naprej. Mogoče je super tako vedeti, da midve prej ne morava govoriti o prijateljstvu. Midve so v bistvu poznali sva se pol leta. Jaz sem bila prej kar nekaj časa, tudi bom rekla tako v podjetništvu, pa tako naprej, pa imela sem tudi pač eno zgodbo že v sodelovanju, že odprej, pač imam neke izkušnje in moram reči, da tako, ko se je pojavila Ana, je bilo to v bistvu 8 mesecev in sva zaštartali pač projekt skupaj. In so bili komentarji, to je pa kar predrzno, tako, tole dosti si upata, v smislu dosti si upata, bili so tudi komentarji, prej ali slej boste ugotovili, da to vama ne bo ratalo in tako naprej. In a izbodlo? Ja, je. Sploh zato, ker sva si z Ano zelo različni. Z Ano sva si res zelo različni. Mava skupne vrednote, vendar delujeva pa zelo različno. In je bilo tako, to bo prej ali slej počal, sej poka, da ne bomo tako napačne slike prikazali. Vendar spet, kako se znava usest, kako takrat, poč, ne? Kako se takrat usest in kako tudi sprot komunicirati, ko katerikoli od naju ni okej. Kaj pa je kakšna stvar, zaradi katere lahko recimo poč? To je pa zdaj. Odprla se ne, da, dožar od džada. Se pravi, tudi v NLP obstaja, ko rečemo, metaprogrami in obstaja tudi eno orodje, Mindsonar, kjer dejansko to zmeraš, pa tako dobiš slikce pa grafke, pa tako, ne, ki je na kakšen način posameznik razmišlja. Ne kaj razmišlja, ne na kateri strani je, ampak na kakšen način razmišljamo. In so pač določeni poli. In mi z Matejo narediva ta test, tako, ok, super, full fine, da je pa še to naredva, in tako to delava, ampak tako dela pa še za naju narediti. Vsaka je že svojega delala za druge področje, ampak greva pa še za to, za ta kontekst. In sva obsedeli. Pa se veš, veš, da si drugačen, ampak tam je pa pol še tako lepo narisana. In pa si tako, aha, če sem jaz kle, si ti kle. In to je bilo na 5 glavnih področjih. In recimo, eden izmed teh je, da sem jaz človek opcij, se pravi, jaz moram imeti možnosti. Pa to se da, pa še se da, pa tukaj smo pa. Kar pomeni, da to je super za ideje, super je, da nekaj novega se zmislimo, nekaj nov projekt štartamo, imamo kakšno novo idejo za kakšen drug produkt, karkoli. Vendar mene lahko hitro odnese. Mateja, ima pa rada red, pa dajmo po vrst, pa postopke, pa tako ne bezlej mi tam še z eno ta tretjo idejo, tako dajmo zdaj to speljati do konca. In ko da 2 pola, pa ne samo midve, se pravi, če smo si na različnih polih, se pravi, da je nekdo rab ful opcij, nekdo pa rad strukturo, pa red, pa takole se dela, je Mateja živčna, ki mene posluša, jaz jo gledam, si mislim, ok, sem dala v Excel, pa sej bom, pa sam tako, kaj se še vse da, in se že tudi po kretnjah lahko vidi, kdo kam paše, recimo, če smo tako, pa to se da, pa uneš, pa lahko še tako, pa to opcija je, pa vedno še ena opcija. Se pravi, Exceli ti niso blizu. Jaz sem rada Excel. Ne, jaz sem rada Excela, samo kaj se zgodi, da meča. So če opcije tam noter. Jaz naredim Excel, pa rečem, to je zdaj full fine, ampak čez 5 minut bom najdla, kako to lahko še malo boljš naredim. Tako vedno je lahko še malo drugače, pa boljš, pa rutina malo ni tako zabavna, je bolj fajn, če smo malo. In v tem, recimo, točen ta primer, ki Matejo jaz zdaj, pa še to veva, in tako, zdaj to lahko naslavljava, tako, dej, Ana, se veš, red, deva do konca, dej se ti used, pa zmanjševa število opcij.
In zdaj se znava ustaviti, oziroma zdaj znamo to, ne znava, zdaj tako, znava to nagovoriti. In nič tacga ni, ker res točno vem, kako je ona, pa te ve, kako sem jaz in tako, dej, dost, mal, ne. In Mateja mene potegne, da imam večjo strukturo in sem se ful iz tega naučila, ogromen, in je meni to tako, koliko sem pa hvaležna, zato ker jaz v osnovi ne razmišljam na ta način in sem tako, zdaj pa, ko imamo lepo folderje, pa ko vemo, kje je kaj, pa tako, ne. Mateja, jaz bi te malo v mojo pisarno povabila, samo za 1-2 dni, se bova hitro red naredili. Tebe pa ne, tega imam pa dost. Ja, evo, pa ne rabim. In Eva zdaj si dala super primer. Mi, ker sva si tako različni, je to lahko vedno polje za konflikt. Pa je to samo en primer. Ali pa ful za uspeh. Ali pa za uspeh, zato ker pokriješ več kotov. Tako, kot si ti rekel, jaz bi enega taga rabila. Jaz bi bilo pa malo, ja. Ne, mi da bi bila ful idej, mi da bi bila 100.000 idej. Zato jaz velikrat rečem tako, Ana, zemlja te kliče, dol prid, ne. Ana je že tam, pa to bi pa tret biti tako, Ana dol. Ana prid dol, da to speljeva. Da to idejo, ki je bila dobra, speljeva. In potem, ko bova prišli do ene točke, do enega cilja, boš tukaj iskala druge opcije. Naprej, recimo, ne, ampak tako se premika lahko. Ne? Mateja, bi ti lahko za sebe rekla, da nekaj se mi zdi, da že malo imamo to v sebi, se pravi, malo je mogoče tudi z nekim karakterjem povezan in tako, ampak koliko bi lahko to disciplino, organiziranost mogoče lahko pripisovala svoji življenjski zgodbi? Koliko si se jo morala naučiti striktnosti, organizacije in tako naprej? Prej, če govorim o tisti stari Mateji, je to vse morala narediti, zato, da so stvari tekle tako, kot se je njej zdelo, da je prav. Da mora biti poskrbljeno za druge. Zdaj pač tako, dokler ti nekdo ne pove, da tak si in da tako deluješ, tako je Ana zdaj dobro opisala, je to pač moj vzorc, po katerem delujem. Je pa res, da zdaj, tako kot mene Ana uči, mogoče kdaj, pa to, jaz ne pravim, da je to tako, da si flegma, ampak ta sproščenost mogoče, pa da si pustim kdaj tudi sama pri sebi, saj se zapažam, ne, pa saj se tudi vidi, koliko sem se tudi sprostila, pa nisem več stroga do sebe, koliko sem tudi, jaz pravim, da sem prijazna do sebe postala, ko te meje mehčam, kaj vse sem morala, ne, zato da so stvari tekle tako, kot so. No. Tukaj bolj vidim, je pa zagotovo bilo, ampak se pravim, jaz na stvari tudi nazaj, ko gledam, jaz sem dolg časa sem se spraševala, zakaj se je to meni zgodilo, pa zakaj sem bila vedno tam, kjer so šle stvari narobe. Ali lahko malo kaj poveva, kaj točno se je zgodilo, zato da ne ostajamo sam pri zakaj se mi je to zgodilo. Kaj je bil tisti ključni trenutek pri tebi? Jaz v bistvu pa jaz pravim, da ključno leto je bilo leto 2016. Leta 2016 sem v roku pol leta izgubila 3 zelo meni ljube osebe. Takrat je tudi na nitki viselo otrokovo življenje, dobili smo diagnoze, projekti, v katerih sem bila, so se zamajali, če lahko tako rečem. V glavnem en kup ene negotovosti. In takrat je bilo, da tako, jaz pravim, mene življenje ujelo precej nepripravljeno, ne? Ker če ti prej deluješ, kako vse gre, pa urniki, pa ne Excel tabelce, ampak da imaš neko strukturo in kako bo in zdaj bomo to naredili, potem se pa življenje zgodi, mislim, to so stvari, na katere jaz nisem mogla vplivati, ne. Se je bilo pa treba malo ustaviti, ne, mislim, mene je ustavilo zdravje takrat, ne, ker na hiter je bilo treba, mislim, na hiter odžalovati, na hiter iti naprej, na hiter sprejemati, imela sem 2 majhna otroka, recimo, ne, in kako funkcionirati, in hkrati biti super mama, ne, biti super mama, super partnerica, ne pokazati, da, ne vem, kot SP-ovka, da ne zmorem vzeti projektov, kako zdaj vse to peljati, hišo renovirati in je bilo preveč. Mene je telo potem pripeljalo do tega, da sem kolapsirala takrat, da sem obležala, potem je prišla še bolezen s tem, ampak dejansko je bilo, da moram najti nekaj zase. Je pa trik v tem, da jaz nisem videla, da je kaj hudo narobe, pa je bila kronična utrujenost, pa so bili panični napadi, pa depresija, dokler mi partner ni rekel, ker se je enkrat ustrašil, pa je rekel, ti moraš k zdravniku.
To je bilo že zelo hudo takrat, ne. Ampak je bilo, jaz to zmoram, jaz nisem šibka. Jaz imam to, jaz to bom, ne, in bom to po svoje. In takrat je bil pa reset, takrat je bilo pa, zdaj pa ne moraš. Kako je tanka meja med tem, da smo lahko v vlogi žrtve, ne, ali pa preveč borbene. Kako ne en, ne drug pol nista recept za dober razplet. Ampak to je velika stvar, mislim, največja stvar, ki sem se jo jaz mogla naučiti, je bila reči ne in prositi za pomoč. Zakaj si imela težavo prositi za pomoč? Kaj si imela občutek, da boš s tem izpadla nesposobna? Ja, da ne zmorem. Da nisem sposobna, da ta šibkost, da sem šibka. Zato, ker so prej stvari tekle. Je pa res še ena stvar, ne? Da ko deluješ po takem vzorcu, meni je bilo zelo hudo takrat priznati, v kakšni situaciji sem. Jaz sem se umaknila predvsej iz okolja, iz družbe in tako naprej. Zato, ker če si ti skozi super fino, fajn in vse zmoraš, potem se ti pa nekaj zgodi, kako boš ti ljudem povedal, da ti pa že x let si prezahtevan, pa da ti ne gre, pa kaj vse te muč, recimo, ali pa x mesecev. Stvari, ki so skrite, ne? To je pa zdaj druga podoba, ki pa spet ne gre v skladu z mano, s tem, kot so mene pač poznali, recimo. Mateja, se ti je v tistem obdobju dogajalo to, da ravno zaradi tega, ker so te ljudje imeli v tej podobi, Mateja pa vse zmore, ona je pa močna in tako, potem pa se je zgodilo to leto, ki si prej opisala, kaj vse je bilo, in ko so opazili tvojo šibkost, si imela kdaj občutek, da so te pa pomilovali, da si se jim pa kar pretirano kar naenkrat smila, v smislu, ker kako, če se pa njej to zgodi, Boga reva. Mislim, da ne, pa tako ne zveni sebično, ampak takrat sem prišla do točke, da se moram pa jaz začeti ukvarjati sama s sabo in sem imela res veliko dela. Ti je bilo malo tudi vseeno mogoče, ne? Ni bilo vseeno, ampak enostavno sem mogla izklopiti to, kar se je zunaj dogajalo, zato da sem se lahko ukvarjala s sabo. Zato da sem šla lahko na pot se učiti, kako reči ne, kako postaviti meje, ne? Kako biti okej sama s sabo. Tudi če dan ne gre tako, kot sem si zamislila. Ne? Ampak kako biti okej sama s sabo in biti prijazna. Tako, danes sem res prijazna do sebe. Danes, če pač nekaj ne zmorem, mi ne gre, nisem v stanju, tako, ni me sram tega povedati. Ker to ni šibkost. In ni me sram tudi prositi za pomoč. Reči pač, tole rabim, ali pa, ne vem, rabim 2 dni, rabim počitek, rabim, ne. Tako, ko malo začne pešati, te telo hitro pešati, v smislu, da pač nisi okej, saj mene telo zdaj začne opozarjati, kdaj je dovolj, ne. In sem zelo vesela, ker to mi je bilo pri Ani všeč, ne, tako, Ana je čist kontrapol in meni je bilo pri Ani ta pogum, pa ta mogoče drznost, ki je jaz nimam, sploh v tem poslovnem svetu, sem pač bolj ziheraš in je to tisto, kar mi je pri njej tako... Ne, da je malo neustrašna in da gremo, hkrati pa v tej energiji, ki jo ima, ko kar gre, Ana gre, mi ni težko reči, jaz se rabim malo ustaviti. In da ko začutim, da se rabim ustaviti, da Ana reče, kul sva, v redu je, dajva se ustaviti. Tako, to je tisto. Ne zakaj pa to, pa zakaj ne uno. Da pač tako zelo se poslušava in zelo se slišava. Glede na to, da smo zdaj ugotovili, da ni bilo nekega res izrazitega prijateljstva prej, se je razvijalo v bistvu že z deloma, ne? Koliko pogosto sta zdaj recimo vidve skupaj, ali sta skupaj samo, ko gre pač za... Preveč. Ali ste zdaj tudi družinski prijatelji, skupaj v krog, to mislim. Mislim, da te reka preveč sva skupaj, mogoče zdaj ta obdobje res intenziven in je prav tako... spet ti? Tako, zdaj so se hecali, pravi, si samo čut prejem, pa spet pred mano, ne, tako pač, pa so tam, pa so na drugi lokaciji, pa tako, pa je voice, pa karkoli. Ful zanimivo vprašanje, tako, ja, prijateljstvo se je razvijalo. Se razvija, v bistvu. Se razvija, se še vedno razvija, ja, točno to. Tako se mi zdi, da bom zase govorila, da je bil to eden izmed mojih prvih takih odnosov,
v katerem tako najbolj zavestno tako komuniciram na način, da v bistvu ohranjam ta odnos. In jaz kaj vidim zase tako ful veliko spremembo, ker jaz tako, ne pa rečemo, ja, pa jaz sem rakac po horoskopu, pa meni vse prizadane, pa ne vem. Ampak tako, jaz sem se zelo velikrat umaknila. Meni, če mi nekaj ni bilo fajn, pa mi nekdo nekaj rekel, pa tudi tako, jaz sem se umaknila, pa jaz nisem dosti v redu. In to je bil tak moj modus operandi, tako jaz se raje umaknem, pa pač pustim. In se mi zdi, da je tako meni bil tak zelo velik korak z Matejo prvič, zato ker je Mateja taka oseba, ki to daje ta prostor, da lahko in da tudi, ko stvari, ne vem, seveda rečem kaj narobe, seveda ne vem, naredim kaj narobe, pač v svojem svetu super fino fajn, vendar mogoče ne za koga drugega, da je to skomunicirano in da jaz to navlačem sabo tako kot prej, ne, ker jaz sem tako lepo, no, to zdaj kle zložila, pa bom dala še malo in je ponovadi postal tak kup, ki ga je bilo pa zelo težko spucati, oziroma se mi pa ne da. A pa ne, da se mi je da, tako, Kine se lotam. Ja, kine, tudi kot una omara, ki spol tako, ključ bom stran vrgla, pa sem modelala, da pač 20 kvadratov ni, pa se je v redu. Ker nekje na polovici še huj, kakor je bilo zaprt, ne? Mislim, ne. To, in se mi zdi, da je ta odnos, po mojem prav zaradi tega, skozi celo komunikacijo, skozi cele te treninge, skozi cele programe, delavnice, ki jih imava, jaz se vedno nekaj novega naučim, ne? Tudi če tako nekaj spredavaš, tako pol, tako včasih kar tako še malo potrdiš nekaj ali pa poglobiš neko znanje, ker ni tako, zdaj so vam ide pojedeti celo znanje tega sveta, delač od tega, ampak je tako, aha, super, jaz lahko kle nekaj naredim drugače. In se mi zdi, da je tak res proces, ki traja in jaz upam, da bo skozi trajal in še vedno se tako, obedve se malo spreminjava, ne, že tako, ker sva si toliko različne, da malo pol posvojiš kakšen vzorc, ne, eno do drugega, ne, recimo, in je, no, tako, če imate tako ful cilji in tako, to bomo naredili, jaz tako, dajmo se še temu izogniti po poti, pa dajmo še to rešiti prej in je to spet čist kontravzorc, ki je spet lahko zelo velik poligon, tako, to so mine, ne, to je tako, kje už stopu gor, ne, kje se zdaj kle ne slišiš, ampak je pa tako, ravno zaradi tega, ker sva toliko različni v načinu razmišljanja, se pravi, kako vidva določene stvari, je to zelo dober trening. Tako da meni ta odnos tak zelo dober trening, pa ne v slabem smislu. To je trening, ki hočeš iti na trening, ne, ki veš, da je pol rezultati. Seš dobro počutil. Ker sem dobro počutil po tem treningu, ker pa ne pomeni, da nimaš neprijetnih pogovorov. Če jaz vidim, da sem nekaj rekla, naredila, ne vem, pa s dobrim namenom, pa Matej ni bilo fajn. Meni tudi pol ni fajn. Pa včasih bi to odreagirala popolnoma drugače. Zdaj pa pač pustim ta poligon, da ste ta neprijetni pogovori, ki so, da se zgodijo in da je pol tako, in tistega težkega ruzega, ki ga skozi nosimo sabo, ga prej odložim in se tako, a jaz v bistvu sam povedati je bilo treba. Tako. Veš, Ana, ko te poslušam, ne, se mi zdi tako, kako smo včasih mal ne fair ljudje, ne, se pravi, za tak odnos ti je super, ti je poligon, se trudiš, probavaš iz različnih zornih kotov, videti, komunicirati. Vse to, kar si zdaj naštela. Ne? Doma nam je pa včasih kar samoumevno. Doma, ne govorim vedno, pa za vsakega, ampak za tak odnos, ker se pač gre za, se pravi, odnos dveh dam, žensk, ki bosta skupaj delali, ustvarjali posel in tako naprej, in je v bistvu interes na obeh straneh, se bom potrudila, bom kdaj kakšno stvar dodatno razložila, nam je mar, evo, tako bom rekla, nam je mar, a ne? Doma bi pa to moglo biti krat 2 ali pa krat 10, ne? Če hočem biti zdaj še bolj, je pa tako, zdaj se moram pa malo potruditi. Kaj če bi se rajš Ja, ne se on, zdaj se moram skozi jasno, ne se on, pa sem pa tudi jaz. A ne, kako v bistvu za isto stvar gre, tam bi nam mogli biti še 10-krat bolj mar, pa se nam ali kar mal ne da, ali ne vemo kako. Samoumevne so stvari tudi potem, a ne, z leti postanejo. Zato ima Matej, se to ful dobro od Mateja učim, res tako priznam. Matej ima tako redne zmenke s svojim partnerjem, pa zjutraj skupaj pol ure kavo pijeta in takrat tudi jaz ne kličem, ne, ker pač vem, še ni to kura, pa čakam, da je 2 minute čez, pa tako, a že konc šofetom, ne? A že konc, te zdaj že lahko kličem. Če ful me pa message pošljamo jaz, da je tako. Ampak se mi zdi, da je to ta naravnanost k temu, da so redni pogovori,
Neko je kriza, neko je panika, ker tudi to pač pride v obdobja, ampak sprot pucati. To je tako, če ne pospravljaš en let, je pa ful za spucati. Če pa vsak dan en predal pospraviš, je pa tako pa kar ni toliko ful za pospravljati. Ja, in pa so vprašanja, kaj se sploh pogovarjaš. Pa če si še malo otežiš, pa rečeš, greva enkrat na teden, pa se ne bomo pogovarjali o otrocih, pa ne bomo se pogovarjali o službi, pa o financah. Wow. Recimo. Zdaj se Eva misli, kaj pa res je? Zdaj razmišljam, kaj pa sta se v kakšnem referendumu pogovarjala, pa tako še take stvari, a ne? Vendar takrat potem postaneš kreativen v bistvu, ker potem pa ne vem, pa se pa lahko začneš pogovarjati, ne vem, kaj bi pa mogoče pri hiši popravili, če že, ali pa kam pa bi mogoče šli, ali pa kako pa ti to misliš. Lahko si pa tudi samo tiho? Tišina je super. Aha, So sprehodi, ko sva tiho in je super, ker je pa samo bližina in samo biti skupaj, nič delati. In biti ta trenutek zdaj, ne? Ja. Zelo si želim, da smo s tem pogovorom morda kakšnemu pomagale narediti korak v pravo smer, ne glede na to, kakšno smer bo izbral, lahko je to psihoterapija, lahko je to NLP, lahko je to hipnoza, lahko je to konec koncev pogovor s prijateljico enkrat na teden ali s partnerjem zmenki. Naj se v letu, ki prihaja, zgodijo kakšni takšni premiki. Za vaju pa v bistvu ne bom nič več govorila, ker sem že toliko vesolje sprot dejala stvari, da če se že vama vse to uresniči, mislim, da bo lepo. Dobiš zahvalno pismo. In da bo dovolj. Predvsem pa, vem, da zelo klišejsko, ampak dajte biti zdravi, no? Ker potem boste tole lahko nadaljevali s tem žarom v očeh. Ena bo malo bolj kontrolirala, druga bo malo bolj okrog, igrivo skakala in bojo lepi rezultati. Hvala, ker ste si vzeli čas. In hvala, ker si naju povabila. Hvala, Eva. Super je bilo.